Naslednji govorec je Damjan Rič iz Kmetijsko-gozdarske zbornice Murska Sobota, v bistvu z zavoda Murske Sobote. Je legenda med agrarnimi ekonomisti, svetovalci. Počel je že vse, kar je mogoče na tem področju. Kreativc, farm manager v smislu kataloga stroškov in pokriti. Potem je seveda tudi, kot smo že slišali, eden od avtorjev Diši po Prekmurju, torej ukvarja se tudi z marketingom. Torej, če kdo ima izkušnje na tem področju, seveda dela tudi na digitalizaciji, sem pozabil. Ja. Torej, če kdo ima izkušnje na tem področju, je kolega Damjan Danči, torej mikrofon je tvoj. Ja, hvala za besedo, hvala za vabilo. Meni se zdi, da sem dobil danes kar lepo nalogo, da govorim o praksi ali o primerih dobrih praks, ko je, ko sem to nalogo dobil, sem mislil, kje bi te ideje iskal v Sloveniji, okrog, po tujini. In sem se kar odločil, da to iščem v Pomurju, kjer delam, kjer te kmetije poznam in sem zbral tri kmetije, o katerih mislim, da so inovativne ali pa jaz bi rekel po domače, da so dobre. To in mislim, da je kar nekaj večina tudi poznate te kmetije, ampak jaz mogoče, ker jih spremljam v ozadju in pomagam v nekih situacijah ali pa takrat, ko pridejo do problemov. Bom še mogoče to ozadje povedal. To sta dva mlada kmeta Puhan, ki sta izhajata iz kmečkega turizma, ki sta ga starši že naredili, ampak sta dodala eno dober korak naprej z mladostjo, oba izobražena, oba mladeva kmeta, z polno energije. Njihova značilnost je, kmetija je že, starši so naredili, da je pač že ima poljedelsko proizvodnjo, rejo prašičev, predelavo prašičev, potem kmečki turizem in tudi prenočišča. Dejansko je že to veliki sistem. Tako da je samo po sebi dobra, v zadnjem času je, pač so prevzeli kmetijo, investirali so v trgovino na kmetiji, dograditi izletniške kmetije, pač za okviru teh sredstev, izdelali so novo celostno podobo, jaz bi rekel novo celostno podobo kmetije kot objekta in tudi novo celostno podobo ponudbe svojih izdelkov, ki so dejansko, kar starši niso vedeli, so oni ta dodatek naredili, tako da je tudi dobro za pogledati in tudi celostno podobo dobro narejena, ne. Že odprej so pač imajo zaščiteno prekmursko šunko, prekmursko gibanico in zdelo se mi zdaj tudi v tem času COVID-a, ko je bilo vse zaprto, pa so oni imajo celo strukturo naštimano to, da prodajo prašiče preko svojega kmečkega turizma, so začeli prodajati sveže meso na terenu, pač samo za ta čas, ko je v času COVID-a, zdaj, ko je se kmečki turizem odprej, se spet so na normalno prodaje naprej. Že tudi so zaposleni na kmetiji, to pomeni drugi delavci, ker sami ne obvladajo te proizvodnje. Govoril bom o vseh treh primerih in vseh treh primerih so na nek način že na meji dopolnilni dejavnosti. To pomeni, prej ali slej bodo šli v SP-je, DO-je ali pa nekaj, ampak za mene je vseeno, ideja je dobra, pa tudi, če bodo enkrat ti postali DO, bodo imeli zaokroženo proizvodnjo, še vedno bodo imeli njive, še vedno bodo imeli prašiče, bodo to predelali v izdelke, bodo imeli svojo zelenjavo in bodo to v celi svoji ponudbi to ponujali. In tudi, če je zdaj kot plina dejavnost ali pa če bodo SP ali pa DO, kaj so odločili. Že zdaj po enih kategorijah izstopa iz tega bi že, če pride inšpekcija, bodo prej ali slej jih prisilili v to, da bodo šli v drugo obliko tega. Ker tudi že marketinško na tak nastavljajo, da niti ni problem, če tudi pač bo Puhan ali pa domačija Puhan ali pa na nek način bodo tudi to rešili. Naslednja kmetija Pasero,
ki je tudi izhaja iz Vinotoča, ki so že starši naredili Vinotoč, prevzela dva mlada prevzemnika, spet izobražena živilska tehnologa oba. Začeli zgodbo poleg tistega, kar so že starši naredili, so začeli nadgrajevati to zgodbo. Od imajo prašičerejsko proizvodnjo, poljedelsko prašičerejsko, vinograd, predelavo, turizem. Toliko, da sta si mlada zmislila novo zgodbo čokolade, ki so pač dodale, ki s tem sta svojo zgodbo dodala nove ideje, ki pa zdaj počasi postaja, že prvo je postal problem čokolade, ker to ni dopolnilna dejavnost, so morali ustanoviti d.o.o. in zdaj tako malo je turizem, malo je dopolnilna dejavnost, malo je d.o.o. Toliko, da ta čokolada vedno boljša, močnejša postaja, vedno boljša, tudi razmišljajo v investicije v čokolado. Po eni strani dopolnilna dejavnost ne more biti, po drugi strani na razpise na 4.2 lahko grejo s čokolado, to pomeni, za če se vse mešate. Naredili so trgovino novo, ker ne vejo, ali prodajo prek dopolnilne dejavnosti ali prek firme prodajo, pač na nek način to rešijo, ampak postaja zmešnjava, ker so pač podjetni, ker so drugačni. Tudi zaščiteno geografsko pogledano, internetna prodaja, degustacijski prostor so naredili, mlada prevzemnica, zaposleni na podjetju, toliko da niso na dopolnilni dejavnosti, so pač v podjetju zaposleni. No, tretja kmetija, kmetija Poldov, inovativni kmet, ki je prej bil zaposlan v nekem gospodarstvu, starši so imeli kmetijo, klasično prašičerejsko kmetijo, on jo je prevzel, pustil službo, šel je v ekološko proizvodnjo, pač tudi 25 hektarov zemlje, predeluje, imajo prašiče, še vedno imajo, kokoši, nesnice, naredil je trgovino za lastnih izdelkov in njegova inovativnost je pa vsekakor v tem, da združuje, prodaja še izdelke od drugih. Zdaj je imel pred enim tednom, je imel dan odprti vrat, kjer so bile stojnice, se prodajalo, drugi kmetje so prodajali, okroglo mizo, točno taki zalogaj, da mi na zavodu bi se mogli kar potruditi, da bi to naredili, ampak on je to uspel za svojo inicijativo. Res je, če njega povabiš na neki izlet, sigurno z tistega izleta nekaj pobere, pa začne drugi, čez en mesec že vidiš, da tisto prodaja. Mislim, to za njega res lahko rečemo, da je inovativni kmet. In mislim, da bo tudi prej ali slej prišel do teh problemov meje dopolnilni dejavnosti. No, ker pa tri kmetije sem pač z našega terena našel, te sem pa lih hotel neko skupinsko prodajo, skupinske zgodbe iskati, pa je nisem našel doma. Mogoče v Sloveniji kje obstaja, ampak jaz za njih ne poznam, pa sem mogel iti na te zgodbe, idejo iskati, ali pa ki sem jo videl v Franciji. In sem želel vseeno te dve zgodbe povedati, ki jih že dosti krat sem razlagal, pa nikakor ne pride do učinka ali pa da bi se kdo pri nas lotil. Dejstvo je, da se pri nas so trgovine na kmetijah, so male firme ali pa kmetije, ki prodaje izdelke od drugih, ampak nikjer še pa nisem videl zgodbe, da bi se pet kmetov skupaj spravilo, pa bi svojo trgovino naredilo. In tu je ta sistem, ta je z juga Francije, ta je z severa Francije. Dejstvo je trgovina, ki se je pet ali deset kmetov združi, vsak dan eden prodaja notri, nimajo zaposlenih, ampak sami se dobijo, ker ti na kmetiji ne mreš vsak dan delati trgovine, lahko pa en dan na teden delaš, tako tudi to kmečke tržnice, da enkrat lahko, drugič ne mreš. In tu, to se mi zdi dobra zgodba tudi za nas, ne vem, kako bi zakonsko to rešil, še nisem študiral, vsekakor imel velike probleme. No, to je pa že malo bolj sodobno, ko so pač kmetje lastniki, pa prodajo svoje izdelke, zaposleni ljudje noter, pač plačani, pač nekoliko novejša zgodba, ampak takih zgodb pri nas nisem našel, nažalost.
No, zdaj, če povzamemo nekaj te iz prvih treh kmetij, kaj so njihove značilnosti. Mladi, izobraženi, tudi starejši, vendar izkušeni iz nekih drugega okolja ali pa prejšnjih zaposlitev. Nekateri prihajajo iz drugega regij, drugega okolja, to je pri nas v Pomurju tudi se mi zdi tako, imamo kar nekaj dobrih zgodb, ampak premalo takih zgodb, oziroma dosti krat nekaj od drugod pride, mogoče tudi malo nekaj novega vetra dajo, pa so če kar nekateri podjetni. Mladi so nadgradili obstoječo proizvodnjo na kmetiji, tudi za dopolnilno dejavnostjo. Imajo izdelano celostno podobo, grafično način trženje, ukvarjajo se s predelavo kmetijskega s turizmom na kmetiji dejansko. Vse ti so dobre zgodbe. Tudi, če jih povabiš na neko izobraževanje, na izlete, ti vse vedno pridejo. Tisti, ki pa bi rekel, da ti ne rabijo več, ampak ti pridejo. Tisti, ki pa res rabijo, tisti pa ne pridejo. No pa dejstvo je pa, da za naše okolje, da je takih kmetij daleč premalo. No, probleme, s katerimi se ukvarjajo, vsega to sem že omenjal za zakon, zakonodajo, dejansko so tako dobre, da prehajajo iz teh meje dopolnilne dejavnosti. In to, če si, tudi če danes smo tem čuli, da če greš ti na neko mejo ali pa hitro priješ do neke meje, do nekih omejitev, zdaj, če je to problem dopolnilne dejavnosti ali ne, to se niti ne bi opredelil. Dejstvo je, da ti imajo to problema. Pač, ti tudi, če jim reče, da pa morate pač SP ustanovitelj, da pač bomo ga ustanovili, pa bomo šli dalje. Mislim, za te se nič ne bojim. Dejansko število sedežev pri turizmu, prodaja čokolade, prodajamo take banalne stvari se dogaja. Ne? Hočeš celostno podobo narediš, si neke majice promocijske narediš, pa te vidiš, da bi to ljudje imeli, pa jih ne moreš prodati, ker ti zakonodaja ne dovoli. Mislim, za tistih 5 evrov ali pa takve stvari pač ne da. Ne? Mislim, nimaš trgovine, ne smeš prodajati drugih izdelkov. Ne vem, povdal, da bi si zmislil, da bi naredil tržnico, spet kako to narediti, moraš ustanoviti firmo ali pa nekaj druge moraš narediti. Ne? Ampak to so take omejitve. Dejstvo je, da se rešuje za to, za SP, DO, da pač to registrirajo. V zgodbi, ki je, ne vem, pasero bo nekaj časa, če izkoriščal možnost kmetije dopolnilne dejavnosti, verjetno bo trajal kar dolgo na tem, ampak bo sporedno delo eno pa drugo, tako da te pač račune enkrat sem daješ, enkrat ja, ampak če bi se eno spustil njegovo trgovino, ne vem, je živa zmešnjava, glede papirnatih stvari. Problemi so tudi pri dobivanju nepovratnih sredstev, javnih razpisov. Taka kmetija mora kandidirati za neko poslovno idejo ali pa nekaj, če hoče razviti na 3 javne razpise. Potem prenem dobiš, prenem ne dobiš. Potem še je pa problem, da so ti eni razpisi, ker si med 4-2 pa 6-4, si, ko se pišejo razpisi, si niti ne upajo to mejno področje postaviti, tega pa reči sploh ne dajo noter. Ne? Naprimer, postaviti trgovino na kmetiji, imaš lahko prek 4-2 greš kot degustacijski prostor za lastne proizvode, po drugi strani na 6-4 so rekli, da sploh tega področja se ne da, ker niso vedeli točno, kaj bi naredili, pač niša, potem pa zdaj tisti, ko gre kot degustacijski prostor na kmetiji, lahko prodaja samo svoje proizvode, od sosedov ne sme prodajati, taka zmešnjava nastane, čist tehnična, eni se upajo potem prodajati, eni se ne upajo, po pravilih ni, no. Zdaj pa, če je to prav ali ne, mislim, vsekakor ni prav glede za tisti, ki so podjetni. No, mladi kmeti se mi zdi tudi škoda, da ne morejo kandidirati za sredstva za neke turistične ali pa neke te dejavnosti, ker za to ne dobijo denarja, dobijo za osnovno pa predelavo. No, rekel bi pa vse, kako bi tu povedal, iskanje informacij in znanja, ker je rabijo dosti, ker je to, lotevajo se razno raznih drugih področij, ki jih ne obvladajo, tudi dosti krat svetovalna služba ne obvlada več ta področja, ampak potrebno je izobraževanje naprej,
knjigovodstva, ekonomija, pač vse informacije na širši, na razno razne načine. Ne. Zdaj, neke smernice. Jaz bi vsekakor nekako razmišljal, kaj izboljšati ali pa kaj z tega lahko naučimo. Večja prožnost pri omejitvah dopolnilne dejavnosti, seveda znotraj razumnih meja, vsekakor nek okvir treba postaviti, ampak neko prožnost, da se, ne vem, te male stvari ne komplicirajo, vsekakor dolgoročnost nastaviti pod ukrep 6.4 ali pa to turizem na kmetijah, ker vseeno to vidim, zdaj eno obdobje ga ni bilo, zdaj je, hvala Bogu, prišel. Potem neke skupne ali kombinirane razpise, ki so dejansko za ta področje, ker je tu potem na enem dobiš, na drugem objekt je isti, enem delom imaš enega, drugega, enega dobiš, drugega ne dobiš. Lepo sploh ne veš, če bi šel delati ali ne bi šel delati. No, to sem že povedal. Vsekakor pa govorite o izobraževanju, o treningih, primerov dobrih praks, to smo dejansko že povedali. Vsekakor potrebno izobraževanje na vseh področjih z vsemi oblikami tega izobraževanja, pa spodbujati skupne nastope na trgu, blagovni znam, skupne promocije, postavitev skupnih prodajal. Tu vidim veliko potrebo, pa tudi pomoč tem kmetijam, ki so podjetne, ki se tega upajo v pač kakšenkoli obliki. Hvala lepa. Hvala lepo, plastično, praktično predstavitev, pa tudi te smernice, ki nam bodo pomagale pri delavnicah. Sem se pa naučil, da očitno spodbujajo inovativnost in podjetnost. Ne? Pa tudi mislim, da preskočim na drug resor, tudi kako se pridobiva državni denar, ampak to ni predmet te delavnice. Kakšno vprašanje, Gorazd? Ne, ok. Se z Gorazdom izmenjujeva z vidika ministrstva. Ja, omenjeno je bilo, da ni takih trgovinc v Sloveniji. Jaz bi pa vseeno z vidika ukrepa Lider povedala, da imamo kar nekaj takih dobrih praks v Sloveniji, se pravi, da se take stvari, ki mogoče res ne pridejo skozi druge razpise preko Lidra, pa zelo dobro izvajajo. Tukaj gospod Dovč kar iz prakse po moje pozna. Pol ena potujoča trgovinca na območju Las med Snežnikom in Nanosom, se pravi, ja, gospod Udovč, Las Barja za ledjem, tako da teh praks imamo kar nekaj. Lansko leto smo probali tudi te primere združiti ravno z vidika priložnosti v času COVID-a, napisali nekaj člankov, tako da tudi to lahko malo podelimo. Ne vem pa, če je to res to, kar je, o čemer je gospod govoril, se pravi, da se par prodajal kmetov združi. Ampak vseeno dobri izgledi tudi Slovenije. Ja, lepo pozdravljeno, Martina z Kmetijskega zavoda Maribor. Jaz bi pa rada povedala, da zdaj verjetno kolega še ne ve, ker smo v sredo imeli otvoritev hiša kmetij. Tam so se združilo 6 kmetij. Žal niso dobili nič sofinancirano, torej sami so najeli prostor in ga tudi uredili, tako da 6 kmetij prodaja v enem lokalu 2-krat na teden in so v centru Maribora, ja, ker jih je pač mestna oblast nagnala iz centra mesta, tako da so se morali sami znajti in res zelo lepa trgovinica. Sicer za enkrat podarajajo vsak za sebe, ker je zelo težko skombinirati, ker bi mogli imeti vsi dopolnilno dejavnost priglašeno oziroma vsaj eden, da bi lahko prodajali od drugih kmetij, tako da prodaja vsak za sebe, ampak res lepa trgovinica in ena po moje začetek dobre prakse. Bolj zanimljiv v tej sobi, dobro?
Ja, hvala za besedo. Prej bila Martina, zdaj sem Martin. Sem sicer mislil, da mogoče gospa Lenka kaj dodala, ampak vendarle mislim, da je primer dobrih praks so tudi te kotički članov zadrug. Torej, kar številne slovenske zadruge imajo poleg obstoječe torej ponudbe asortimana, tudi kontekstu ali franšiz, markatorja ali kaj tretjega, tudi posamezne stojnice ali pa predale ali pa hladilnike, kjer ponujajo tudi domače, torej lokalno pridelane pridelke od njihovih kmetov članov. Tako da tega tudi je že kar nekaj. Evo, hvala. Ne, ne, jaz tako, da je res, jaz tudi take zgodbe poznam, ki na nek način, običajno nekaj eden in ta in potem pa druge potegne in te zgodbe že kar nekaj, ne, pa vse, super je, da so vse te zgodbe, da se dogajajo, ne, dosti krat je pa tisti problem skupnega nastopa ali pa da enakovrednega nastopa, pa vsekakor tu boste hitro prišli do problema, kaj je to, ali boste takoj zadrugo ustanovili ali kak, ne, takoj kdo bo delal ali mora pogodbo delo imeti, mora plačan imeti, hitro postanejo problemi, glede takih skupnih prodajan. Razen, če pa gremo tisto čist, kmetje pač kot podjetniško, lastniki postanejo trgovina, pa ona prodaja, pa se kupi od nekih kmetij. Ne. Vseeno je se kar zakomplicira v tej zgodbi. Ne. Ker mislil sem pa vseeno, da tisto, da vsak svoje prodaja v okviru enega sistema. Ne. Se, ja. Ne, samo tam je pač en prodaja, ko gre tisti prodajalec, ko je tisti v trgovini, prodaja od vseh, ne samo svoje. Ja. Ja, pa vse glih to. Tem je glih problem, to sem govoril. Ne? Ja. Ja, ker moraš odkupiti, potem pa, ja, če se jaz odločim, ni problem. Če se pa pet kmetov, da bo vsak eden, ko tisti dan, ko prodajaš, prodaja od vseh, potem moraš biti zaposlitev, moraš biti, potem mora firma biti. Ja, ampak ga mora onega zaposliti. Onega mora zaposliti, da on to lahko dela. Komplicirano. Še pika, čisto kratka. Torej, Prekmurje, kakorkoli je seveda ta hip ali pa leta nazaj težavno, ampak ker imam že tudi jaz poleg dame nasivala si, v konec 80-ih let, dobro, pustimo detajle, torej konec 80-ih let je bila tudi ta pobuda in je imelo tudi takrat Pomurje preko kmetijske zadruge Panonka v Ljubljani, tam leta 90, svojo prodajalno na Celoški 43, hiša se stoji, pa zadruge pa že dolg ni žal. Goraz, dobiš mikrofon. Zdaj sem povej, da si vse zapisal in da bodo naslednji razpisi boljše. Ja, hvala za besedo. Torej, jaz bi rad omenil to, a ne, da mi smo razmišljali tudi o kombiniranih razpisih v tem obdobju. A ne. Torej, Evropska uredba je v tem programskem obdobju dala možnost, da davam, če se odločijo za tako imenovane integrirane projekte. A ne. Problem je v tem seveda, da druge države so šle v to, ampak imajo zelo slabe izkušnje, ker v bistvu, če en delni projekt pade, pade cel projekt. A ne. Druga stvar je, da v okviru naših pač uredb, recimo te investicijske uredbe, imamo mi možnost noter. A ne. V stotem členu je ena določba, o, bi rekel, rabi objekta tudi za drug namen in vlagatelj pač kandidira samo za stroške v sorazmernem delu, glede na pač tist namen, ki je predmet podpore. Tako da v bistvu to je možno, a ne? Je pa tako, a ne? Na 6-4 recimo imamo pomoč de minimis izven kmetijstva, a ne? 300 tisoč evrov ali 200 tisoč v treh letih, a ne? Na 4-1, 4-2 imamo pa, ne vem, milijonske projekte, a ne? Zdaj, če bi imeli integriran projekt, bi morali to združevati. Druga stvar je, da v novem programu združujemo 4.1 pa 4.2 po vsebini, a ne? Ker sta v cilju 2, a ne? Diversifikacija nekmetijske dejavnosti v cilju 8. A ne?
In zdaj, ko delamo strateški načrt, bi morali razmisliti, ne, ali bi tudi imeli tako kombinacijo, pa bi bilo to pol vse v cilju 2. Pač tudi velik potiskanje denar, denar za konkurenčnost je omejena, a ne? Tako da pol bi se morali, zdaj, kar jaz vem, v zdaj zadnjem predlogu je tako, da je 6-4 samo za dopolnilne dejavnosti, a ne? Oziroma v novom programu. A ne? Tako da v bistvu, če jih kombiniramo skupaj, moramo razmisliti, da damo to v ES2, a ne? Pa tam družimo denar. A ne? Tako da to so vse možnosti so odprte. A ne? Hvala lepa. Ne pišiš ti strateške načrte o tem delu? Aha, ti imaš dvojko, dobro. Andrejka, lahko ne zapad. Največji problem, ko se je zgodil, je ta, da se je za isto vrstno obravnavno različna gradbena in uporabna dovoljenja. In to je podpadali, oziroma bile izdane negativne odločbe za 6-4, za dopolnilne dejavnosti, če niso imeli registriranih obratov, kar pa to niso. Tako da jaz upam, da bomo uspeli obdržati izvajanje dopolnilnih dejavnosti na kmetiji v objektih, ki jih gradbena zakonodaja dopušča na kmetiji.